Jaz bi absolutno keka, ampak verjetno to so le mokre sanje, kaj ti on je zelo uspešen. Boris Popovič, pozdravljeni. Pozdravljeni. Boris lahko zapor sanja namesto vas. Na grbi imam tri ovadbe in odkar sem si izbral Borisa, se veliko bolj zbujam. A nimate narance? Wow, okay. Nima. V žepu imam 100, 200. 220 evrov. 220 evrov. A imate res kartico zvestobe na koprskem sodišču? Ja, res je. Rekli ste, da greste lahko vi tudi kapučine prodajati. Kako se naredi kapučino? Nisem delal kapučine nikoli, niti Coca-Cola, nisem nikoli odprl, da bi nekomu, da bi nekomu postregul. Ja. Ste že kdaj bili uklenjeni? Ne, nikdar. Mokra želja mi je bila, ampak vseeno toliko. Ne se toliko šlatati okrog rekelca, ja. Ker vas nismo pregledali, preden ste notri. Jaz sem čisto, daj, poznam pesem, samo ne vem. Jaz grem kar nazaj sedeti. Ja, da je za vas primerno, da se človek osamosvoji od mame in začne sam živeti? No, kar se meni tiče, je pa čisto odvisno od posameznika. Še vedno pri mami? Jaz? Ja. Nisem pri mami, ampak imam v isti hiši dve stanovanja, tako da jaz sem zelo zadovoljen, da je moja mama v bližini. Čau, mama. Ja, jaz sem se ocelil že kot študent, no, tako da... Ne se zdi, da... Bravo, Miha, tle si zmagal, tle da še zmer pri mami živi. Alkohol na športnih prireditvah, da ali ne? Absolutno ne. Jaz mislim, da ja. Ja, pač če njega pa sami prinesejo, ne? Od koga za selektorja? A jaz bi absolutno keka, ampak verjetno to so le mokre sanje, kaj ti on je zelo uspešen v reki. Jana, mi povezujemo nogomet z mokrim sanjem. Boris Popovič, krepko vodi, 54 krat je potapkal tisto stvar. 8 krat več, Miha, od tebe. Je. Dobro. Dobro, aha, samo dobro. Kaj piše? Kaj piše? Mi je prazen list. Kaj piše ga? Ne piše nič. Jana, kaj pisaš ga? Ja, pisalo je. Podaj, podaj, podaj. Ne, zdaj bomo to rešili. Dovolj, kaj piše? Povejte nekaj lepega o predsedniškemu kandidatu Andreju Šišku. Nač lepega. Denis Audit Show predstavlja Audicija za predsednika Slovenije. Več pa lahko slišite na radio1.si.